sem jaz. Ozemlje med Sočo in Jadranskim morjem. Tu živi več kot 300 tisoč prebivalcev. Vsak s svojo zgodbo in svojimi sanjami. 300 tisoč src, ki bijejo za boljši jutri. To sem jaz. Krasna sem bistra hči planin. Rodim se iz kraškega izvira. Tečem po dolinah, soteskah in nižinah dveh držav. Oblikujem zemeljsko površje tik ob kraškem robu. To sem jaz, umetnik brez meja. Živim za svojo umetnost. Iz proda reke Soče in kraškega kamna oblikujem podobe svojih sanj. Questa sono io, una sposa nel giorno del suo matrimonio. È un giorno che ho sempre sognato di vivere. Sto per crearmi una famiglia. Insieme, sotto lo stesso tetto, affronteremo le sfide della vita. To sem jaz, trener združene ekipe. Treniramo skupaj, ker nam je jasno, da smo skupaj močnejši. Zastavili smo si ambiciozne cilje in skupaj jih bomo uresničili. To sem jaz, univerzitetna študentka. Živim v Doberdobu, študiram pa v Trstu. Rada imam pustne zabave in še najraje imam ugodnosti, ki jih ponuja moj bančni račun. V podružnicah na Tržaškem se počutim kot doma. To sem jaz. Organizator priljubljene pustne prireditve v Sovodnjah. Pobratili smo se s kraškim pustom, skupaj je naš glas močnejši in seže dlje. Življenje nam vsak dan prinaša majhne in velike izzive. Tudi pri nas združujemo moči in skupaj pišemo novo poglavje naše prihodnosti. V zadružnem bančništvu je napočil čas za nov zagon in velike spremembe. Zato sta Zadružna Kraška banka in Zadružna banka Doberdob Sovodnje stopili na skupno pot. Združuje nas zgodovina. Nastali smo istega leta, 1908. Združujejo nas zadružništvo, vzajemnost, ljubezen do prostora, v katerem živimo. Skupaj oblikujemo novo, močnejšo banko, ki je zakladnica zgodovine ter jezikovnih in kulturnih značilnosti obeh zavodov. Banko, ki je v skladu z italijansko reformo bančnih zadrug usmerjena v prihodnost. Združeni bomo bolje razvili svojo dejavnost po celotnem ozemlju, na katerem poslujemo. Skupnimi 14 poslovalnicami v 8 občinah na Goriškem in Tržaškem bomo bolje pokrivali naš referenčni trg, ki se razprostira na območju vseh 19 občin nekdanjih Goriške in Tržaške pokrajine. Skupaj bomo ustrezneje kljubovali velikim izzivom, ki jih postavljajo sodobno bančništvo, evropske monetarne politike in tehnološki razvoj. Skupnimi investicijami bomo okrepili svojo prodajno mrežo in izboljšali kakovost storitev za člane in stranke, s ciljem, da postanemo glavni sogovorniki javnih in zasebnih partnerjev na našem območju. Naš prvi skupni zgodovinski dosežek je omemba naše jezikovne značilnosti v novem državnem bančnem zakonu in zajamčena uporaba slovenskega jezika v statutu nove združene banke. Pot, ki smo jo doslej prehodili, je dolga. Čaka nas še veliko skupnih korakov. Dve banki skupaj, da bomo močnejši. Insieme verso lo stesso obiettivo, perché l'unione fa la forza. Mi dobro vemo kaj pomeni združiti moči. Verjamemo v skupno delo in medsebojno pomoč. Zato se prihodnosti ne bojimo. Poglejte nas. To smo mi. Več kot 3300 nas je. Med temi ste verjetno tudi vi. Pristni in kleni kot kraški kamen. Odločni in ustrajni kot reki Soča in Vipava. Takšni smo vedno bili in takšni bomo tudi ostali. A nekaj novega nas čaka za vogalom.
Odslej bomo izzive, ki nam jih ponuja življenje, premostili skupaj. Imamo dovolj poguma, izkušenj in znanja, da v prihodnost zremo z optimizmom, ker vemo, odkot prihajamo in kam gremo. Ja, tako je. To smo mi. Questi siamo noi, združeni v eno. In sieme, una cosa sola.